Zdrav, Banda. To ni osvežilna fronta, ampak njena mlajša in krajša spletna različica. 10 neugodnih vprašanj, na katera bo danes odgovarjal Gregor Contestabile. Živjo? Živjo. To je človek najmehkejše RTV-ovske brade. Sicer nepreverjeno, ampak sodeč po opazovanju. A ti je že kdaj kdo hotel seš tu brado? Ja, že večkrat pač tudi neznanci med drugim, tako da zna biti pač pestro, kar se tega tiče. Kaj pa narediš pa v takem primeru? Enostavno pač ne, pač posliš, da te pocuka, pa pač ne upaš, da ne bo pač preveč grob, a pa groba. In ne vem, pol na koncu ti si zadovoljen, ker je pač osebe pač odpeketala, ne. Nikoli ne pocukaš nazaj? Ne. Za lase? Za nič. A si slučajno verski fundamentalist? Brade si ne puščam iz verskih razlogov, tako da bi rekel, da ne, no. Zaenkrat še ne, no. Pač, če me bo pač neka socialna stiska pripeljala tudi v to smer, da nikoli ne reči nikoli. Zakaj pa pol sploh imaš? Pač normalno je to, da, pač, da če si moški, da imaš pač kocine, da imaš brado, pač to je dokaz, da si moški dejansko. Ne. Pač, komu pa moraš to dokazati? Svetu, ne. Ne, pač mislim, ne, nimam nobenega posebnega razloga. Gre za, odločitev pač estetske narave, za stvar okusa, ne, ali imaš ali nimaš. Ne. In, pač, ali si se pripravljen pač podrediti ne vem, svoji pač partnerki, pa svojem delodajalcu, ali se pa nisi. Ne. Pač, in, ne vem, jaz se zaenkrat še sem jo še to srečal, da se mi ni bilo treba. No. A pol se ti zdi želetka teror ali kaj? Ja, ne, želetka je nujno zlo, ne, za nekatere, ne. Kaj pa kompenziraš z brado? Prav pride pri pokoru, ne, pač ne vem, skriješ pri svojo mimiko, te ne prepoznajo, pač ne vem, s kolegi doskrat igramo poker in brada verjetno lahko pripomore k zmagi, ne, v taki igri. Drugače pa ne, da bi pač kompenziral pač svoje premoženje ali pa kaj tazga, načeloma ne, no, ne vem. Pač gre sem za to, da, pač, da mi je všeč pač imeti brado in imeli svoje pač, ne, moji predniki, foter pa stric in takrat sem pač videl, takrat sem si zaželil tudi jaz to imeti in sem pač mogel počakati tega momenta, da sem dejansko lahko pač si jo vzgojil. No. Ampak a je bil prej poker ali prej brada? Prej bil poker. A kdaj, ko spiš, a ti zleze v nos ali pa v usta ali pa v uho ali pa kaj takega? Ko ješ, ti zleze v usta, ko se porubljaš, ti zleze v usta, ko si na kolesu, ti zleze v usta, pač vedno ti zleze v usta, no. Kaj pa je bilo nekaj najbolj zanimivega, kaj ti je kdaj zlezlo brado? Zadnje vešča, no. Pač, tem, ko sem se peljal domov s kolesom, sem potem, pač, ko sem prišel domov, no, v dvigalu, v ogledalu videl, da imam pač noter pač veščo in ne, pač se mi pač pejo in pač vrgo stran in, ne vem, nadaljeval pač s potjo. Kjera hrana je pa najbolj zoprna za užitje, če imaš brado? Je vse, kaj pač malo mako, juhe, tako pač, te tekoče zadeve, no. Sicer se pa ful pogosto dogaja, da ostajajo stvari noter, no. Včasih se zgodi celo to, no, da pač si s kom na kosilu, no, in ne opaziš, ker je pač, ne vem, nekje druge, ne vidiš, da si ti nekaj dobro ustavilo in pač opozorijo, lej, pač nekaj imaš v bradi, daj si to že enkrat ven, ne, pač ne vem, to nikakor ne zgleda, ne. A pa obstaja nekaj take, ko pač nekatere ženske pravijo, da imajo bad hair day, takrat, da nič lasje ne stoji v redu, a tudi to za brado obstaja. Vsakeč, ko se zbudiš, vsakeč, ko staneš z posle, si čisto razmršen. No. Tako da pač vsak dan je bad beard day, ali kako bi tem rekel. No. Tako da če vsak dan je tako. No. To je, mislim, tako kot lase, pa si jih moraš šamponirati, kako je s tem? Pa s fenom pol sušiš? Ob vsakem tušu si pač perem in lase in pač brado umijem, našamponiram in tako. No. Ne bi si upal iti iz bajte, če bi pač šel tako, kar direktno s posla, no, ne. Pač moraš urediti zadevo, no. Vsaj kakor tok, no. A imaš več produktov za urejanje las ali za urejanje brade? Ja, mislim, da bi pač skoraj enako, no, ne vem. Za brado imam, mislim, sem eno mast, pa še temu sem se ful časa upiral, no. Za las imam pa pač, ne vem, šampon, pa glavnik, pa uporabljam za oboje, no. Tako da in za lase in za brado, no. A pa takrat, ko pa kaj delaš, a si jo spneš kam ali kaj narediš z njo? Recimo, če pospravljaš ali pa brišeš po tleh ali pa ne vem, karkoli takega. Ne počnem tega, pač občasno pa si dam pač gumice noter v brado, da si pač malo spnem, ker ko si na kolesu, no, pač se ti razpre, imaš potem pač tako brado na obeh stranih in potem, ko prideš, ne vem, kamorkoli že, no, je čist spet neurejena in potem časih občasno uporabim pač te gumice, da si z gumicami uredim. No. Večino časa imam pač tako, no, kakor je zdaj. No. Klemen, ki snema, je rekel, da najbolj zateženo in zoprno vprašanje je, kaj hočeš svetu sporočiti svojo brado. Kaj hočeš svetu sporočiti svojo brado? Ja, da ne mi sprejme takšnega, kakršen sem. No. A to je dejansko tvoje sporočilo. Ja. Da te gradiš. Ja.
Ne, neč, neč, neč globiga, tako da pač so bradači vedno bolj popularni, načeloma zadnje čase. Pa ti gre na živce, da je brada zdaj trendi, pa da ima vedno več moških? Načeloma ne, ker se pač lažje zlijem za množico, no, tako da. A ti je brada kdaj na poti v intimno-partnerskih trenutkih, ali je takrat še boljš, da imaš? Največja težava, pač, če imaš malenko zdaljšo brado, je točno to, ne? Da ko imaš spolne odnose z svojo izbranko, da je enostavno pač v oviru, v napoto, ko sta drug na drugem, no. Enostavno pač z glavo zapneš za njene pač božanske prsi in glave ne moreš premikati pol za nekaj časa in pol malo zastane vse skupaj tako, no. So malo taki neprimerni trenutki včasih, ja. Ampak če so božanske prsi, pol ni problem zastati. Ja, potrpiš, ne. To je bilo 10 neugodnih vprašanj. Ponedeljek ob 17:30 na prvem programu Televizije Slovenije pa gledajte v Svežino fronto, v kateri bomo govorili o dlakah. Tako, november je tu.